Dobro jutro. Najprej pogledati našo Kužiko lepo, kako njeni mladi, kako si lepotička. Ja, kako si lepa, pa kako imaš lepe, si ti jih ne bom vzel. Ja, kako so lepi, kako so lepi. Ja, lejte, kako so luškani. Danes grem malo okoli z avtom, sem si naredil plan. Zelo zanimiv. Tukaj so mi pesek nasul. No, ampak bom prišel. Kaj pa tle delajo? Cesto so mi prekopali. Upam, da bo šlo zdaj tole kje druge ven. Tole sem pa kar mal živčen ratov. Tole moram imeti pa kar hiter probati, da vidim, da mi ne bo dan pokvaril. Zdajle pa grem pogledat tale čudo, ki ga vidite v ozadju. Reče mu tudi grad. Jaz sem tole že bil pred 13 leti. Bo pa zanimivo ponoviti, ker moram po pravici povedati, da se skoraj čist nič ne spomnim. Drugače pa fantastično zgleda. Kar smeje se mi, ker vem, da bom šel tole čudo pogledati. Fantastično. In tukaj se vse lahko sprehodeš, lejte to. Wow, lejte unga tamle spodaj. Mislim, to je pa neverjetno. Tako da zdajle letim gor. Wow, res. Fantazija. Lejte, zdaj še tukaj odbliži. Lejte. Niti ne vem, kje naj začnem. Evo, zdaj sem prišel noter v grad. Neka stopnina bilo treba plačati. Ne, samo 20 je bilo. Se pravi, 2 evra. Tukaj zgleda neka razstava. Ampak me najbolj zanima, da pridem na vrh tega gradu. Glejte. Zanimivo. Tudi kao malo razstave. Zdaj pa pridemo ven. Glih sonce sije. Ejte, jaz upam, da pridemo gor. Zanimivo. Ja, gre kar visok. Noro dober. Da vam ne bom celo pot tole kazal, bom pokazal samo one najbolj zanimive odseke. Razgled je čudovit. Sem pa mislil, da se bo tu gor šlo po notranjosti, ampak se ne gre. So tole tle stopnice uredili in v bistvu smo skoraj že gor. Če imam pa prav v spominu, ne bom trdil, da pa ko sem bil pred 12 leti, da se je pa tukaj gor šlo po notranjosti. Ne bom trdil, nekaj imam v spominu. Ne, zdaj pa vidite, lejte, takole. Vse so lepo te stopnice speljali. No, zdaj gremo pa čist do vrha. Relativno hitro smo gor prišli. Bo pa še tudi v okolici je zelo veliko zanimivih stvari za pogledati. Tukaj čist v bližnji okolici tega gradu so pač te stožci, pa luknje. Dajte tudi, vidite, takole greš lahko.
Zanimivo. Tega, če padeš dol, se ne konča dober. Spet na glavo paziti, se mi glih malo rana pozdravlja, ker sem se butnil, da je to bilo par dni nazaj. Evo, še malo, pa smo čist na vrhu. Wow. No, razgled je fantastičen. Na vse strani. Glejte. Tukaj so neke jame, se pravi, tle so najbolj prostori spodaj. Malo paziti, da not ne padeš. Tale bo zanimiva. Tle pa še ta drugi del, kjer je kot dva ta se dvigneta. Ta je tudi zanimiv, lejte ga. No pa tole spodaj, zdaj naslednje, kar bo, grem tole dol se sprehoditi. Ker tole se mi zdi fenomenalno zanimivo. Lejte, tudi na te strani. Tole je res nekaj posebenega. Dajte v komentar napisati, če vam je tole všeč. Jaz sem čist navdušen, pa ne vem, ali sem sam jaz tak, ali je to še komu drugemu to ful všeč. Tole sem pa z ceste videl, pa sem rekel, grem pogledat. Ejte, tamle v daljavi je moj avto parkiran, ni sicer to toliko daleč, 3 minute sem hodil do sem. Ejte, teli so najboljši, ejte, ni hudo. In zdaj, če tamle od zadju vidite, ejte, kar še nekaj takih zanimivih formacij. Veste, zato je tukaj super potovati z lastnim avtom, ker se lahko staviš kjerkoli sečeš. Si pogledaš, evo, tukaj še ena luknja, bom šel to pogledat. Tako da tole s svojim avtom potovati je res super. Krajina tukajle, mislim, to je pa čista zmaga. Tle bi lahko bil človek en teden, pa vse to malo raziskoval. Tole je odprti muzej ZLV, upam, da sem prav zgovoril. Tega kraja se spomnim, da sva ga z bratom že pred 32 letom želela obiskati, pa se nisva nikakor znajdla, kako pride do njega. Morate vedeti, takrat ni bilo Google Mapsov, ni bilo interneta, imela sva Lonely Planet Turčija in to je bilo to. In spomnim se, da je bila noter ena slika iz tega kraja. In jaz sem si rekel, sem le morava jeti zaradi slike. No, nikako nama ni uspelo, no, sej. Zakaj ni nama uspelo, ne, sej tako težko tudi ne bi bilo. Pač verjetno smo si šla druge stvari takrat pogledati, pa si pol to nisva šla. Ne, drugače pa, tole je znano po tem, da so na vrh, ne vidiš to posod tle v Kapadokiji, da je na vrh breku, ko ena kapca imajo te skale. In lejte, sam malo vam bom pokazal eno zelo zanimivo, sam da tlele za sonce pridem v senco, ker drugače se ne bo dobro videlo. Evo, lejte, zdaj pa sem v senci. Lejte, vidite tole gor, kako je zanimiva narejena. Lejte, spet sonce, moramo paziti to. No, lejte, vidite, so malo drugačne od drugih. Pokrajina čudovita. Je pa tukaj vstopnina,
Stopnina je 2,5 evra, tako da stopnine so tukaj zelo normalne. Še vedno smo v odprtem muzeju Zelve. Je bolj zanimivo, kakor sem mislil, da bo. Glejte tole. Zdaj se je zanimivo, je to vse, ne? Ampak veliko stvari se ponavlja, tako da tale mi je pa zelo všeč. Glejte tole. Tukaj le dve ženske nekam hočejo iti. Ne vem, kam gre to. Aha, eno lukno. Vsi tudi kele gor noter grejo, tako da bom šel tudi jaz tele noter. Samo da onale ženska pride dol. Zdaj mora še slikati. No, bom jaz tole prekinil, pa grem pol gor, ker se bo ta slikala. Nadaljujemo, kjer smo končali, ker je pač ta ženska nehala s fotoshootingom. Ja, tukaj je gužva. Tukaj ta oken je ful zanimiv, ker se vidi lepo dol na en ta stožec in ga prav lepo z okna vidiš. Jaz vam bom tukaj pokazal, ne bom zdaj čakal, da se omaknejo, pa vsi zvrstijo, kaj kar gužva. Je pa tukaj še nekaj zanimivega za videti, tako da bodite z menoj. Bo še zanimivo. Tukaj je res super. En tak posebna postavitev telih stožcev. Zdaj gremo pa še tukaj naprej. Tukaj naj bi bila pa neka cerkev. Ste verjetno videli tablo. Tako da bom kar tja šel, kamor hodijo vsi. Pa da pogledamo. Po mojem bo zanimivo, saj tukaj v bistvu vse, kar vidimo, je zanimivo, tako da... Jaz sem si za tole Kapadokijo vzel 2 dni časa, pa sem si izgleda premalo. Tako da... Sam potem pa drugih stvari ne bi videl. Glejte, tukaj noter je sigurno nekaj izdolbljeno, ker vidite, je zaprto. Me pa res zanima, če sem le kam prideš. Neke poti so še. Glejte, tam gor lukna. Ja, si se pride gor. No, to bom sigurno šel. Tle ob kraj greš gor, glejte, stopničke. Tuf, sicer, ker nijem nobene luči, nam neč mogo videti, kaj je noter. Mogoče pa tam cerkev. Čakajte, kam pa tole gre? A bo tle še kaj? Ali je tega konc? Ne, tle se definitivno konča. Možno, da je pa tisto tamle cerkev. Neč jaz grem zdaj tamle gor, ker se mi zdi zanimivo. Sem vedel, da se moram v merelke obuti, ker to, lejte, vidite, nič ne drsi, tu samo letiš. Vidite, tole je malo spoti in če človek ni firčen, potem kar prej obrne. Sem prepričan, da je 70%, lejte, nič ni. So me pa nasrali. No, grem pa zdaj najde tisto cerkev. Še ena taka podobna zadeva, kot prej. Se pravi, greš lahko nekam noter, mislim gor, bom šel hitrejš, da ne tratem vašega časa. Vidite, jaz so nekako stopnice vklesane, minimalne. No, že prej sem šel jaz tle, mislim ne tle, tam na unem podobnem gor. Zdaj sicer bolj me tole skrbi, kako bom dol prišel.
Tam, ko sem prišel do jame, se je končala. Bomo videli, kaj bo tukaj. Ja, isto. Kada bi tlem poislamo, pa spal. Drugač pa no, zanimivo. Zanimivo. Zdaj pa še dol prideti. Če ti zadrsne, si ga kar naja. Še ena zanimiva točka. Taka influencerska. Se spet na veliko ženske slikajo. Tle so dve. Tamle tu dve. Ač pa čudovita pokrajina. Fantastično. Stavil sem se ob cesti, da si tole pogledam. Tole sem čisto tako slučajno videl. In lejte, takih krajev je tukaj še kokr čas. Če bi se hotel pri vsakem ustaviti, bi mogel najbrž en teden biti tukaj. Tako da res fenomenalno tole. Nos za najdeti razgledne točke pa imam. Lejte, bil sem tamle spodaj, ko ste videli avtomobile. Pa sploh ni bilo nikjer za parkirati, pa sem rekel, neč bi jaz šel nekam kele gor, zdaj tle, ko sem rekel, pa bom najdel nekaj, da sem mogoče dol videti. In lejte, tle sem se po enem makadamu pripelal, sem nekako zvohal in lejte, kakšen dober pogled dol. Je pa tole res zelo lepo. Zdaj pa gremo v podzemno mesto. Tamle bo vhod. Jaz sem tukaj bil že pred 32 letem, ampak se tegale čist nič ne spomnim. Malo se spomnim, kako so rovi noter izgledali. Drugega pa popolnoma nič, tako da mi bo zdaj tole zanimivo vedeti. Evo, zdaj pa prihajam v notranjost tega podzemnega mesta. Malo sem o tem prebral. Začetno bi nastajalo v 7. in 8. stoletju pred našim štetjem. In to so menda kilometri in kilometri teh rovov. Upam, da se približno dobro to vidi. Svetloba ni ravno najboljša. Moram paziti na glavo, se mi je lahko kar to pozdravilo. Rekel se naj sledim tem rdečim puščicam. Puščice, ja, ne razumem, iz čiste puščice. Še polhmane. Sem se že malo zgubil. Ajde, grem kar tukajle. Sem se vstal. Ne vstal se. Zdaj pa se vstal. Кого у вас не спрашивал? У меня за тебя спрашивал. Aha, tle gre naprej. Jaz sem to nisem videl.
İşte burası erzak deposu olarak kullanılıyor. Bazıları oturma odası olarak kullanılıyor. Bazıları yatak odası yani her şey. Deča puščica. Tle moram pa fej sklonjen biti. Ja, zdaj pa nazaj kaže. Idemo do dol pogledati. Udaril sem se. Upam, da se nisem glih tam, ker sem se prejšnjič malo nižji sem se. Bom zdaj nehal snemati, pa posnamem sam najbolj zanimive zadeve, pa pol to zmontiram, pa da tudi še kakšno slikco lahko naredim. Prispel sem še na en zanimiv kraj, Ihlara dolina. Glejte, kako je zanimiva. Komaj čakam, da se dol spustim, pa da vidim, kaj je noter. Zgleda fantastično, samo še po telih stopnicah se moram dol spustiti, ker nekaj jih je. Sicer bo kar hitro tole šlo. Nec se javim, ko bom spodaj in ko bo. Tole so neki ostanki cerkve, neke risarije so bile gor. Sicer je zelo majhno, ampak z tiste čase ni bilo tako enostavno narediti. Sem naštudiral tole, kam gre kaj, sicer točno ne morem vedeti, zakaj se gre. Ampak jaz se bom odločil, da grem gor, zato ker gor gre manj ljudi, pa da vidimo, kaj bo. Saj pogrem lahko tudi še na uno drugo stran. Predvsem me zanima tle, ker so te vasi. Dol na uno stran jih ni, tako da gremo, saj hodim rad, tako da zame bo to kar super. Evo, tukaj na desno gor ne bi bila ena cerkev. So sicer tole zametali z nekim dračjem, kar verjetno pomeni, da ne smeš gorjeti. Ampak glede na to, da je zadeve so malo umaknjene, pomeni, da ljudje hodijo. Tako da pomeni, da bom tudi jaz šel. Sicer gor pričakujem, verjetno neka vrata sem videl, ja, evo se jih vidim, da je to zaprto, ampak včasih se da tudi čez vrata kaj videti. Tako da počakamo še teh par sekund, pa da vidimo. Ja, zaprto je, škoda, kaj je. No, pač cerkvica taka, ki so v tem stilu bile v tem času, tako da je to. Zdaj tukaj je zadeva upisana, se pravi, bila narejena med 10. in 12. stoletjem. Evo, glejte, drugače pa zanimivo. Ta stena. No, tle tudi znak, da padajo kamni lahko. Se res, lejte to. Lejte, tle ti lahko hitro kaj na glavo pade. Aha, po mojem, da je zato prepovedano. Ker hitro bi znal kakšen kamen pasti. Ker lejte, tele dva tle pri tabli so čist sveža. In čist sveža. En let mogoče. Nad se teh cerkvic je še kar nekaj. Gremo naprej. Tukaj pa smo sedaj še pri eni cerkvici, se so vse na isti način uklesane noter v živ kamen. Tukaj se sicer več ne vidi, kaj tema,
Pa že bom rekel, za ne 30 ljudi je bilo. Tukaj je še en prostor zraven, tudi v temi. Zanimivo, kako so to vse ljudje naredili pred 1000 leti. Kač pa še nekam vodijo tele stopnice, da vidimo. A tle bo še nekaj. Zanimivo. Odprto. Wow. Ampak ne vidite groza, da grejo ljudje pol tle svoja imena pisati na neko poslikavo, ki stara 1000 let. Mislim, jaz se še z roko ne bi tega dotaknil, ker se mi to tako škoda zdi. 1000 let se ohranilo, pol pa ena budala se mora tle pa podpisati. Mislim, podpiš se, pejt se podpisati tam, ne vem, nekam ob avtocesti. Tam se naupaš, ker te lahko kaznujejo ali ne vem kaj. V glavnem, no, narava pa fantastična. Fantastična, fantastična. Lejte, tudi vse tamle na oni strani. Lejte, vse preluknjeno. To je bila orenk naselbina, kakor jaz tole vidim in si predstavljam. Res fantastično. Tole bi znalo biti zanimivo, če obstaja kakšna pot, da se pride kele na unga, ta vrhnega okna. Gremo pogledat. To bi mogle biti neke stopnice. Vhod je definitivno tukaj, kakor zgleda. Tlele se ustav, oziroma tle je nekaj. A je tole pot? Ne, ja. Je, lejte, se moram telefon zalaufati. Se opravičujem, ker takole tole ne gre drugače. Svetilko, ne? Ja, sem tole se vstal. Tole se vstal. Je sicer luknja. Ja, pa kar globoka luknja, lejte. Tako da tole ne bo, gor ne gre. Tamle sem še videl en kanal, ki bi mogoče lahko bil. Da bi šlo gor, da vidimo. Ne, ni, tle ni nič. Škoda. Pa kje je to? Tle gor bi mogoče šlo. Samo morda bi preplezal gor, ampak se ne grem. Oziroma, kaj pa tole? Eto je tudi konc. Ne bo to, kar sem si je želel. Če še tle, če bi bilo kaj. Ne. Ne bo se dalo gor prideti. Žal. Če dalje več tegale je, to so neki znaki, da so mogli včasih ljudje tukaj živeti, ampak to verjetno do tiste kao vasice pa še nismo prišli, ker to bi pa verjetno pisalo kje. Pot je pa takale tako, da čist prijetno hoditi. Jaz hodim že krepko več kot 1 uro, to pomeni, da 4 km bi mogel prehoditi, ampak tiste vasice ni duha, ne sluha, oziroma je mogoče bilo tisto, kar sem že prej omenil, da bi lahko bila. Jaz sem zdaj tle prišel, bi rekel, nekje do konca. Vidite, tle gor je že civilizacija, so ljudje, tako da mi ne preostane drugega, kot da obrnem nazaj, pa grem potem še malo na drugo stran pogledati, kaj je. Vse je dobro, tudi če ni bilo glih te vasice, se je bil ta kanjon zelo, zelo zanimiv, tako da se je zelo splačalo iti. Pa še malo sprehodil sem se, ker zadnje cajte sem zelo veliko v avtu, sedim
pol še neki sedim, zato ker za računalnikom te videe montiram, tako da sem kar bolj slabo aktiven, če bi iskreno povedal. Nič, zdaj pa nazaj po dolini. Užitek čisti. Tukaj bom zdaj prečkal most, mogoče pa je na drugi strani še kaj zanimivega za videti. Je pa tudi most zanimiv, če smo čisti iskreni. Tako da, zakaj bi človek dvakrat po isti poti hodil? Se je tudi na tej strani zelo lepo urejena pot. Aha, glejte, in takoj najdeš neka cerkev in seveda bom šel tole pogledati. Cerkev so imeli tukaj ogromno, če mene vprašaš, kar malo preveč. Sicer so vse take zelo skromne in zelo podobne. Bomo videli, kakšna bo ta. Ampak hotel sem predvsem reči, da je tudi narava zelo zanimiva. Da meni je tudi zaradi narave se tukaj zanimivo sprehoditi. Ja, glejte, ta je sicer mogoče malo večja kot ostale. Tukaj je kar velik prostor, sam ne bom noter hodil, ker se itak ne bo nič videlo brez luči. Pa še tukaj nekaj, predvidevam, da je to pa neki prostor, ki tudi spada k cerkvi. Ja, glejte, no, mislim, kaj ne rečem, zanimivo za pogledati sicer, ki vidiš 3, 4, 5, so ti več ali manj vse iste, ampak, kakor pa pravim, narava je zanimiva, no? Tako da, glejte, te stene so meni fascinantne in sploh cel kanjon na splošno.